Slovenija bo prvič sodelovala v mirovni misiji v tujini. Med 64 predstavniki iz 24 držav, ki bodo kot opazovalci Evropske konference o varnosti in sodelovanju odšli v Karabah, sta tudi dva slovenska častnika, Stanislav Burja in Branko Babič. V Karabahu, ki leži na nadmorski višini 2800 metrov, so že več let hudi boji med Azerbajdžanci in Armenci, ki hočejo to ozemlje priključiti Armeniji. Do zdaj je bilo ubitih že na 10 000 ljudi. Naša predstavnika bosta z mirovno misijo Evropske konference z Dunaja odpotovala v Baku in od tam v Agdam. Ja, na Dunaju sva se udeležila priprav za verifikacijsko komisijo v Gorskem Karabahu. Tukaj je bilo prisotnih 64 predstavnikov iz 24 držav in v tednu dni smo se spoznali med seboj, spoznali opremo, ki bomo uporabljali v Gorskem Karabahu in pa dogovorili smo se v enotnem nastopu v tej misiji. Predvidoma je tako, da po pozivu, ki bo prišel iz Dunaja, naj bi se oglasila na Dunaju v 24 urah in v naslednjih 48 urah naj bi že bili v področju misije v Gorskem Karabahu. To se lahko zgodi tudi ta trenutek, poziv nam reč. Da, seveda. Odšla boste v Gorski Karabah, lahko točneje poveste, kam pravzaprav odhajata in kakšno je podnebje tam, če lahko vprašam. V Gorskem Karabahu to je gorsko podnebje, višina je nekje poprečno 2800 metrov, vrhovi segajo do 4800 metrov. So zelo hude zime, saj je nekje januarska temperatura minus 36 stopinj, poletni meseci štiri pa dosegajo temperaturo nekaj nad 10 stopinj plus. V prvi fazi, kar smo bila predvidena, mi odhajamo z Dunaja v Baku. Tam bomo svojimi vozili nadaljevali pot v Agdam. In kakšne so razmere tam ta trenutek? Agdam je pa je popolnoma porušen. Agdam je tako porušen. Na kompletnem tem teritoriju je po zadnjih informacijah seveda še ki jih imamo divjala še vedno vojna. Ne? Premirja sicer neka so že bila podpisovana, vendar ne spoštovana. Pričakuje se, da bi se zdaj v kratkem moglo podpisati še eno tako premirje in seveda če bo to primerje vzdržalo vsaj 3 dni, potem se ta misija na poti do, če ne, pol ne. To pomeni, da lahko tudi prideta nazaj prav kmalu, če ne bo miru? Tako nekako. Sploh ta prva etapa je v bistvu namenjena tudi, da vidi, kakva je situacija dol, da bi kompleten pogled v to situacijo in da v bistvu oceni, ali je sploh možno lansiranje kompletne misije. No, to ne bi predvidoma trajalo 14 dni. In v teh 14 dnevih ne bi se praktično to ugotovilo. Ne. Kaj bo vajna konkretna naloga? Mi dva sva določena kot monitorja, opazovalca situacije, kot neutralna strokovnjaka, vojaška strokovnjaka in bova imela dostop do ene in druge strani, zbirala bova podatke, normalno, katere nam bo lahko posredovan, poročila v svoj glavni urad, in na podlagi tega bojo potekali politični pogovori in dogovarjanja, da se kriza na tem področju reši. Dejali ste, da boste zbirali podatke ene in druge strani. Dejstvo je, kot kaže, da boste prav na teh področjih, torej na eni in na drugi strani. Tako je. Po odhodu iz Bakuja v Agdam in po 14 dnevih se v bistvu odločilo. Ne? Nekje približno 400 km bo narazen. Jaz bom v mestu Stepana Ker. Vse predvidoma je tako. Moj kolega bo v mestu Lenin Evan. To praktično pomeni, da bo na drugi strani. Na armenski strani, oziroma manjšinski armenski strani na Gorskem Karabahu. V Karabahu bodo predstavniki raznih držav, oprema pa bo čigava, oziroma s čim boste upravljali? Mi dva sva opremljena oziroma oblečena za našo opremo, torej slovenske vojske, ki jo uporablja in to je tudi dober primer, da lahko na taki težkih pogojih ugotoviva uporabnost naše lastne opreme. Za zimo sva posebej opremljena, ker tam so hude zime. Poleg tega sva mi dva neoborožena, to pomeni, da ne nosiva orožja niti osebnega, in naj obvarujejo sile ruske armade. Glede naše opreme, kaj bi lahko
o tem kaj več povedali, kaj boste pravzaprav izkušali na takih pogojih? Lahko, v bistvu. Se je že tukaj na Dunaju v bistvu pokazali, da sva opremljena optimalno in maksimalno, mogoče celo veliko bolj kot nekatere ostale armaze, ki sodelujejo v tej misiji. Predvsem bo to oprema, ki nam bo koristila v zimskih pogojih dela in je tudi uporabljena naše enote, iz Bohinjske Bele planinske enote, primer. To je od obutve do kompletne zgornje opreme. Mislim, da je dosti kvalitetna in upam, da bo to vse skupaj zdržalo dolgo. Če se vrnemo samo k opremi, ki bo na kraju, to gre za opremo, s katero boste upravljali? Ostalo opremo dobimo na Dunaju oziroma smo jo že preizkusili in jo nam da na razpolago Amerika. To je satelitska navigacija GPS. To pomeni, da v vsakem trenutku lahko ugotovimo položaj, kjer se nahajamo in te koordinate sporočamo v glavni urad. Tako da v primeru napada ali prekinitve radio veze z nami se določi točka, kjer smo se nazadnje javila po radio postaji. Te radio postaje so preko satelita zvezane, imamo možnost komunicirati med seboj. Poleg tega imamo na razpolago satelitski telefon. Potem daljnoglede aktivne za nočno opazovanje. Skratka, oprema je vrhunska, preizkušena v zalivski vojni in sploh v NATO paktu. Vsi mirovni opazovalci bodo v vojaških uniformah držav, ki jih pošiljajo, naša torej v slovenski, le čepice in čelade ter prevozna sredstva, ki jih bodo uporabljali, bodo rumene barve. Opazovalci nimajo orožja, niti osebnega ne, v Karabahu pa jih bo varovala ruska armada. Vaju je strah? Zdaj je težko reči, da me je strah. Nisem noben junak, verjetno tam na licu mesta, ko bo pokalo, se bom spomnil to vprašanje. Želim vam srečno pot. Hvala lepa.